Niko Graffenauer, življenje. Življenje tako živi, da ga je zmerom manj. Kot pesek med prsti polzi, dan na dan. Življenje ne more živeti tako, da stoji. Najmanj, kar mora početi, je to, da na nitki visi. Življenje se včasih drži veselo na smeh, a včasih le stežka taji solze v očeh. Najlepše je, ko se razsipa žarom na vse strani in vse do poslednjega hipa z visokim plamenom gori.